poslanski skupini, kot moro se nam pride predstavi še gospod Pahor in potem se bomo odločili. Tako da zaenkrat, če nimamo odločitve. Včeraj je gospod Tonin rekel, da gospod Pahor glede na neke reference ima bolj vaš glas kot ne. Ja, gotovo se je pri tem delu že izkazal, ima izkušnje, tako da to je njegova prednost, prednost gospe Kocifer je v tem, da je ženska in je tudi pomembno, ker take politične funkcije še ni ženska vodila, tako da nimamo še končne odločitve. Boste glasovali ali se boste vzdržali? Nimamo še končne odločitve, hvala.